Živjo, lepo pozdravljeni. Danes bomo naredili spet en tak vlog, ko gremo malo na okrog skupaj. Plan imam bolj še čistiti stanovanje, ker ob sredah imam ponavadi tako čistilniške srede ponovem. Gremo naprej v Ghost, malo nafilat baterije. Mi šel not. Excuse me, sir. Sir? No, no. Not for you. I'm so awesome. Danes vam bom zaupala eno težko preizkušnjo, kaj naj čaka. Taka vznemirljiva, ampak hkrati itak se jo malo bojiš, kako bo to izpeljati. V zadnjem času je življenje potekalo v bistvu ful mirno in lepo. Vsaj zame, no. Klemen je bil malo bolj busy od mene. In jaz sem se prav znašla v eni koži, ki mi ni poznana, in to je spočita Klara. Klara, ki ne overworka, pa skrbi zase, pa dela treninge trikrat na teden, pa ne overeata, kar je kar tako poseben občutek, no. Tudi malo zmeden, ker že toliko časa nisem imela tazga lepega obdobja. Tako da bi lahko rekla, da sem prvič, odkar zavestno vem zase, izkoristila res ta zimski počitek, predvsem januar. Sem res počivala in ful brala knjig, zdaj tudi z vami delim na Instagramu, kakšne knjige preberem pa to. Vem, da jih je veliko, ampak že od jeseni v bistvu zmanjšujem screen time in so knjige moje nadomestilo screen time-a in so odlično nadomestilo, tako da priporočam. V glavnem se mi zdi zato, ker sem si res vzela ta en del zime kot počitek, da bom zdaj žela sadove tega. Ej, tle lepo čakaj, pes. Zaradi tega se mi zdi, da bo vse dobro izpeljano. Preden vam pa povem, kva to je. Gremo pa še malo naokrog, piknik, pa domov. Pospravljati stanovanje. Hvala dobro ta kombuča. Ne vem, če sem sploh že daj delala z gozdnimi sadeži, pa kokosovim sladkorjem. In tu je presežek. V nadpomenkah lahko govorim o tej kombuči. Zjutraj. Tu je fajn drugač. Tu je fajn drugač sprut pomit, ne? Ne pa, da se vse zasuši. V glavnem, situacija. Situacija je taka, da imam tlele rdeče zele pa veganskega piščanca iz Lidla. Tu bom pogrela in pol nekaj zdravim še. Tu mi je dočer od večerja ostalo. Testenine. O, makarončke. Makarončke. Makarončke.
v zadnjem času odkrivam. Let's go. Mogoče se sprašujete, zakaj ima manjši jogi od postle, ker ta jogi je bil kupljen za kombi. Sva ga imela že pač pripravljenega in pa sva se vselila to stanovanje in ugotovila, da pač je ta postla kar velika in iz idence nisva vzela jogija, sva ga tam pustila. In sva začasno tega dala, tako da, ko bo kombi ready, ta jogi gre in moram enega drugega kupiti. Bomo vedeti, kaj bo. Pa, se bo naredil. Preden začnemo z glavno tematiko tega vloga, sem še par besed namenila temu, da naj očisto si sprašujejo in kako sta se navadila na nov flat, kako vama je, uno tretje. Ker ja, če ste gledali par vlogov nazaj, sva kupila stanovanje in se decembra tudi preselila v njega. In ja, v bistvu resnici na ljubo, jaz se nisem navadila, Klemen se je v prvi sekundi. Jaz zelo veliko stvari pogrešam, ampak hkrati pa tudi vem, da je bila ta zima ful bolj udobna v primerjavi z najeno mehno hiško. Tako da krepim eno tako močno hvaležnost, da sva lahko naredila ta korak v to varnost. Je pa še vedno, no, še vedno je on občutek, da je mehna hiška naš dom in da smo tukaj, sem tako obiskovalci za neki čas. Živjo. Včeraj nisem nadaljevala zgodbe, ker je bilo že kar temno, sem rekla, bom zjutraj posnela bistvo tega videa, torej kaj naj očaka. Zdaj, eni ste naj začeli spremljati, ko so medva še živelo kombil, eni ste me pa začeli spremljati iz nekih drugih razlogov, me poznate mogoče bolj zaradi izziva s praznimo špajzo ali pa pač česar koli drugega. Tako da sem, da osvežim za vse, medva sva leta 2021 kupila kombi Iveco Daily, letnik 99, v njemu potem živela skor 8 mesecev, potem sva ga nekaj časa prodajala, se ni prodal, ne za to ceno, ko sva medva hotla, pa sva šla še na kao last road trip po Balkan tripu, no tudi po Balkan tripu sva ga mislila prodati, pa tudi ni bilo kupca za to ceno, kot sva medva hotla ga prodati. Kombi je glih nekje vmes med tem, da je str pa grd, ker je dejansko nama bil grd znotraj in zunaj, zdaj ko gledam kakšne stare videa, sem tako, oh my god. Ampak kombinacija funkcionalnosti, torej v kombiju je čisto vseeno del, ogrevanje, voda, pumpe, pač prostornost ful dobra, ni da ni motor, nobenih problemov, nobenkrat. Tako da, malo sva se ciklala okrog tega, kva misel vam je s tem kombijom. In potem je Maja Klemen prišel na idejo, oziroma nekako bom rekla, skup sva prišla na idejo, da bi ga medva malo osvežila kao v enem tednu. Plan je bil malo ga pobarvati, malo kaj zamenjati, očistiti in da bo kombi potem ali za najo ali pa za prodati. Kar sem jaz takrat govorila, mislim, kadarkoli sem karkoli omenjala, pač nikoli ni bilo nič zlaganga. Mogoče pač velikati je folk tako, ker nista rekla, da ga bosta prodala. Ja, pač ja, miselna sva ga, po pa ni bilo pač primerenega kupca in ga pač nisva, cene pa nisva hotla spuščati izpod pač tistega, kar se najma je zdelo legit. V glavnem pride maj in sva se zaciklala. Kombi namreč ni se renoviral en teden, ampak se renovira še zdaj, pa smo februarja 2024. Tega ne priporočam nikomur brez premisleka, torej res dobro premislite, preden greste v tak projekt. Pri nama je ful časa vzelo še tudi, da nisva kombija samo noter začela na novo buildati, ampak sva kombi cel od odzunaj prebrusila, prebarvala čist vse na novo, že tu je trajalo več mesecev. Ta sam projekt je imel tudi za najin odnos tako kar velik enih hiccups, ker jaz se s ful stvarmi nisem strinjala in si nisem tega sploh predstavljala. Zdaj, malo tako reality checka, ta projekt je terjal od naju v zadnjih 10 mesecih, kljub temu, da sva imela in potovanje v Istanbul in jaz sem bila full okrog in to, ampak ta projekt je terjal
80% vikendov, bi rekla, pa zelo velik je bil Klemen tam na lokaciji, kjer se kombi bilda tako, tudi po 5 dni na teden. S tem, da ima Klemen še reden šiht. Tako da je bilo treba zelo veliko enih prilagajanj, zelo veliko tako res odrekanj v smislu, ej, prideš na rojstni dan? Ne, ne morem. Ej, prideta danes večer se malo podružiti? Ne, ne morva. Ej, prideta, kaj če bi ta vikend šli na izlet? Ne, ne morva, kaj delamo na kombiju. Pač, ful je bilo tega. In jaz ful štekam, da je nekomu tu največji passion in bo tu z veseljem pač dal na stran eno leto svojega lajfa, da bo tu naredil nek build, nek kombi, ki mu bo nama enostavno je tu nekako se kar ušunjalo v lajf in je ful dobra učna izkušnja, da naslednjič, ko se bo pokazala neka priložnost za neko renovacijo ali pa kar kol, we don't take it easily in da res dobro premisliva, pretehtava, se pogovoriva z ljudmi. Tudi takrat, preden sva šla v to renovacijo, je bilo zelo malo pogovora z drugimi ljudmi. V smislu, da bi šla do nekoga, ki ima res izkušnje z kombi, z predelavami, pa da bi nama iskreno povedal svoje mnenje. Ok, zdaj sem naredila dolgo overturo, tu je pač res najbolj iskreno, kar lahko povem o tej renovaciji, ampak seveda, ko so enkrat stvari šle na lepš, ko smo enkrat splezali ven od tega, da smo brusili in brusili in barvali in da si cel usran in zmatran in izmučen, se je kombi začel prevešati na vse lepšega. Že poleti se je v bistvu cel prebarval, in ste dobil ful lepo podobo, potem so počas prihajali elementi nazaj, torej vsa plastika se je tudi pobarvala zaščitna, ni da ni. Potem pa se je začel build noter. Build dela večina Klemen čist sam, jaz imam v bistvu pri tem zelo malo sem prisotna, zelo malo sem aktivna, občasno mu pomaga njegov oče in pa en prijatelj je bil ene parkrat pri njemu. Moj oče je tudi ene dvakrat prišel pomagati, ampak vse ostalo je pa Klemen res sam in je pač res majster. In zdaj v kombi vse lepš zgleda. Pomlad prihaja in tako bi rekla samo the mood is high, no? The mood is very high za ta kombi. In ja, the big announcement je, da mora biti do konca marca narejen. In tu je ta preizkušnja, ki naj čaka. Torej, marca bova čisto vse najne moči, čisto vse, kar mava bova usmerila v kombi, da bo do konca marca narejen. En del je tu zihar želja naju, ker želiva, da se ta projekt končno zaključi in da je stvar narejena in pač bomo šli v nek ciljni šprint, ki ga je treba za to narediti, ker drugače se lahko vse veste. Projekti, sploh ko grejo proti koncu, se lahko kar zavlečejo, ne? Zdaj, ključ še, ne? Čaj, za kaj? Ja, te, te zdaj pride. Test. Test! En star jogi. Kaj je dober. Gremo še malo naprej. O, ja, to za dva. Kako me izdrži? In želiva potem kombi čimprej začeti uporabljati, zaenkrat ni nobenega plana, da ga prodava, ta kombi je bil zdaj zelo narejen z ljubeznijo, no? Za velik Klemnove potrpežljivosti, za velik študiranja in definitivno ne bo prvi korak, da ga prodava. Jaz si želim čimprej z njim na kakšno potovanje. Drugi razlog pa je ta, da sva dobila eno sodelovanje, ki je meni nepojemljivo in to je sodelovanje z IKEA. Mejhni punčki v meni je tu nepojemljivo zato, ker mi smo z družino od mejhnega hodili v IKEA, v Avstrijo. Tu je bilo ponovat vsako leto ali pa enkrat na 2 leti. Uživo se spomnim vseh katalogov, ki smo jih dobivali domov na naslov, kako sem obožvala ta stil že kot mejhna. Spomnim se tistih dolgih obiskov, pač valjda, če greš enkrat na leto ali pa enkrat na 2 leti v IKEA, dolgih obiskov, kako so me noge na konc bolele, njihove menze, dolgih seznamov, kaj vse moramo nabaviti, oči, kako je z metrom meru po IKEA. In IKEA se mi je vedno zdela ko nek tak big brand, ki pač kako bo nekdo tak mejhen content creator, kot sem jaz sama sploh prišel do njih.
pač what. Dokler kakšno leto nazaj nismo bila s Klemnom povabljena na eno druženje Ikejino, ki so predstavljali vrtno garnituro. Ja, v bistvu tu najbrž je točno eno leto nazaj. In Klemen je imel taka jajca, da je dejansko šel do ene izmed predstavnic agencije in pičal to idejo o piči miškotu in česa sva se lotila in da... ja, da če bi bil kakšen interes. Sva tako Klemen, svaka čast, ne, svaka čast. Potem so naj prosili za pič, sva jim pičala to idejo in vse, kaj za naj piči miško je in je bil in kaj želiva, da bo. In so rekli ja. Tako da jaz si štejem veliko čast, da so videli v nama neko priložnost, da bomo njihove izdelke res predstavili v top izvedbi. In ja, nimajo linije, to me veliko ljudi sprašuje, nimajo linije posebno za kemperje, imajo pa veliko stvari v svoji ponudbi, ki so odlični za takrat, kadar delamo svoj kemper oziroma kombi. Pa ni to samo dekor, ampak tudi kakšne večje stvari. Tako da, tu je moja najava. Če imate kakšno vprašanje, napišite spodaj. Seveda, ful bom vesela, če se naročite na moj kanal. Do konca februarja je tu, kar se tiče mojih vlogov. Potem marca pa akcija. Znamo boste on every step of the way in se ful veselim delanja teh vsebin. Lepo se imejte in se vidimo. Čau! Do it. Ja, zdaj, da bomo podelno dala medva.